Zdaj pa tako, kot smo že napovedali, sledi jedno tako manjše presenečenje. Na oder bom povabil našo malo fenico Niko. Niko, pridi na oder. En aplauz za našo malo Niko. Nika si je zaželela, da bi z nami skupaj zapela eno ali pa dve naši skladbici. Pa smo rekli, zakaj pa ne, pa je to ona dobro zna. Zdaj bo pokazala, Nika, imaš kaj treme? Moš v mikrofon pa? Nič treme nemaš. Boš pela na glas. Boš to kazala prek, pa se na ti znaš zelo dobro pet. Ja. Boš, kako bi pa ti povabila, da pridejo plesat? Da pridejo plesat. Ste slišali? Moš bolj na glas, bolj na glas povedi. Vsi pridete plesat. Ste razumeli? Ajde, Nika bo z nami zapela najprej skladbico Na dan srca, potem pa še eno drugo. Nika, si pripravljena? Ja. Okej, gremo. Let's go.
Super si bila, super si bila. Oje, gremo dalje.